Ob visokem jubileju so se med drugim ozrli v zgodovino in se spomnili začetkov društva. Pogoji so bili neprimerno težji. Ko gledamo danes, je to in tehnika se, možnosti so veliko večje, boljše. Takrat je pa to bilo težko. Že življenje je bilo težko, kaj šele začetek neke organizacije. Danes so drugi gasilstvu bolj naklonjeni časi, temu primerna je tudi oprema. Na slovesnosti so namenu predali novo motorno črpalko. Zelo so zadovoljni, ker stara črpalka je bila težka, je bila 190 kg, ta je pa izdatno lažja in je lažje zdaj prinaša do črpališča. Udeležili so se tudi gašenja požara na Krasu. Bilo je kar zanimivo, bilo je pestro, bilo je vroče in naporno, predvsem to. No. Klicu na pomoč so se odzvali ne glede na svoje obveznosti. Niso vprašali, kaj me doma čaka, niso pomislili, kaj jih tam čaka, nevarnosti na vsakem koraku. Ampak šli so zato, ker je vest tako velevala. Zato so nanje v domačem društvu še toliko bolj ponosni. Njihovo poslanstvo pa cenijo tudi domačini. Ker gasilci so vedno v pomoč v nesrečah, v požarih, v prometnih nesrečah, v naravnih nesrečah, glavno, ker so prostovoljci.